Učenci, pozdravljeni. Spet se vidimo. Danes bomo začeli obravnavati četrto skupino slovenskih pokrajin, to bodo obsredozemske pokrajine. Preden pa se jih lotimo, pa mogoče še ena stvar za uvod. Nekako sem dobil en komentar, da naj bi nekaterim ogled mojih posnetkov vzel zelo veliko časa. Pomislil sem, zakaj. Po eni strani, glejte, na začetku vsake te ure, ki jo imamo takole na daljavo, malo ponavljamo. To ponavljanje je tudi del tega običajnega ponavljanja, kakor bi to tudi sami od sebe ponavljali, tudi če ne bi gledali tega posnetka, saj bi morali. Tako da po eni strani se na začetku, saj vidite, vsakega posnetka trudim, da bi vas še dodatno spodbujal, da ponavljate. Po drugi strani je pa, sem razmišljal, morda še en razlog. Glejte, ko me poslušate v razredu, saj si tudi večinoma ne zapišete čisto vsake besede, ki jo jaz tule povem. A je tako? Morda zdaj, ko imate posnetek, morda prevečkrat pritisnete pavzo, pa greste še enkrat nazaj, pa trikrat poslušate, pa si skušate zapisati čisto vsako mojo besedo. Glejte, to tudi ni smiselno. Jaz v bistvu preko teh posnetkov vam dajem takšno razlago, kot da bi bil z vami v razredu. In tudi v razredu me verjetno ne pritiskate na pavzo in ne pošiljate nazaj, da vsako počne eno in isto stvar trikrat, petkrat povem. A je tako? Torej, glejte, če vam res morda posnetki vzamejo preveč časa, dajmo se spomniti, kako je že to potekalo v razredu. In na enak način tudi jemljite te posnetke. Torej, kot da sem z vami v razredu, ko načnem neko ključno vprašanje, me dobro poslušajte, in ko ga zaključim, pritisnite pavzo. Takrat si vzemite kot v razredu minuto, dve časa za razmislek, kaj je bilo tisto ključno sporočilo, ki sem ga želel dati, in si to zapišite v nekaj stavkih, ni treba preveč pretiravati, res ni treba vedeti vsake moje besede. Saj dobro vemo, v učbeniku tudi vse piše, ampak a je dejansko treba čisto vse znati, kar piše noter v učbeniku? To tudi ne. Hkrati pa, glejte, vendarle, zdaj, ko gledamo tele slovenske pokrajine, bolj kot ne stvari ponavljamo. Če od prej so vam stvari bolj kot ne jasne, potem si spet ni treba zapisati čisto vsega, kar sem povedal, ker pravzaprav samo ponavljamo, v glavnem ponavljamo tisto, kar vemo že od prej. Takole, toliko uvodoma, no, in še nekaj bomo naredili uvodoma. Spet vas želim zmotivirati, da sledite pouku, kot da bi šlo čisto zares, to pomeni, lotimo se ponavljanja. Vzemimo v roke zemljevid Slovenije in pomislimo, kaj vse zdaj pa že vemo. Spoznali smo že tri skupine slovenskih pokrajin, pa si kar v mislih poglej na zemljevid, določi, kje so alpske pokrajine, kje so predalpske pokrajine, kje so dinarsko-kraške pokrajine in poglej po zemljevidu, pojdi po tistih skupinah, kakor smo jih našteli, torej pri vsaki skupini pokrajin najprej pokaži in poimenuj dvignjeni del reliefa, potem pa še nižinski del reliefa. Torej sledi reliefni dvojnosti. Ko boš to storil, ko boš samega sebe prepričal, da še vedno veš vse pokazati, da veš, kje se kaj na zemljevidu nahaja, takrat pa nadaljuj z ogledom tega posnetka. Okej, dobro, pavzo pritisniti, ne nadaljevati, dokler nisi opravil svojega dela, ja? Ne me skušati okoli prinesti, ja? Dobro, a smo naredili tisto, kar je treba? Upam, da smo. Torej, pa si naredimo novi naslov obsredozemske pokrajine. Obsredozemske pokrajine bomo pa obravnavali na začetku po malce spremenjenem vrstnem redu, kot smo ga pa vajeni. Zakaj, boste videli, vse je stvar logike. Namreč, najprej se moramo vprašati o obsegu obsredozemskih pokrajin. Kje so torej meje obsredozemskih pokrajin? K
Kakšen bi lahko rekel, ja, se smo pokazali že alpske, pa predalpske, pa dinarsko-kraške, torej vse, kar nam ostane v jugozahodnem delu Slovenije, vse tisto so torej obsredozemske pokrajine. No, vendarle se pričakuje oziroma je treba razumeti nek globji razlog, zakaj smo določili, da so obsredozemske pokrajine prav tam, kjer so. No, in tale je nasleden. Obsredozemske pokrajine so samo tiste pokrajine, dokoder seže izrazit vpliv Jadranskega morja oziroma, če vzamemo kot veliko evropsko naravno geografsko enoto, vpliv Sredozemlja. O tem smo govorili že na začetku leta, ko smo rekli, da leži Slovenija na stiku štirih velikih evropskih naravno-geografskih enot. Ena izmed njih je Sredozemlje s svojimi značilnimi lastnostmi, predvsem je tu ključni razlog blagodejni učinek morja, blagodejni učinek bližine morja. No in dokod seže ta blagodejni učinek? Ta blagodejni učinek seže do alpsko-dinarske gorske pregrade oziroma na primeru obsredozemskih pokrajin praktično do prvih visokih alpsko-dinarskih kraških planot. Tam je namreč takšna velika višinska razlika, spomnite se fotografij teh visokih planot, ko smo jih videli, kako zelo visoko nad okolico se dvigujejo. In seveda to so kot nek velik zid, smo rekli, gorska pregrada, ki zaustavi vse blagodejne vplive morja. Da pa še nekaj. Pogovarjali smo se tudi v začetku leta o tem, kako lahko razdelimo Slovenijo. Pa smo rekli, da poleg upravne, uradne razdelitve, ki je na občine in te geografske, ki jo mi obravnavamo, je tudi še posebej tradicionalna razdelitev Slovenije, pri kateri pa meje pravzaprav niso natančno določene, kajti gre za neuradno, za tradicionalno razdelitev. In da ena izmed teh tradicionalnih enot v tej tradicionalni razdelitvi je tudi Primorska. Ampak tu je pomembno, prvič, da veste, da je to samo tradicionalna delitev, da meje Primorske niso nekako natančno določene, in druga stvar, da obsredozemske pokrajine niso enako kot Primorska, dokodrkoli že pač seže. Namreč, ta tradicionalna Primorska je mnogo večje območje, kot pa je območje obsredozemskih pokrajin. V našo zgodovinsko zavest je namreč pod izrazom Primorska prišlo vse tisto ozemlje, ki je po prvi svetovni vojni končalo v rokah Italije, kar je pa mnogo več kot samo obsredozemske pokrajine. Je tudi en del predalpskih pokrajin, tudi en del alpskih pokrajin po Soški dolini gor, pa seveda tudi precej dinarsko-kraških pokrajin. Torej vidimo izraz Primorska, v kakršnem koli obsegu že je, je bistveno širši kot pa izraz obsredozemske pokrajine. Toliko torej o obsegu. Torej ključno je, da se jimi zapomnite, da so dosegajo do alpsko-dinarske gorske pregrade oziroma do prvih visokih dinarsko-kraških planot in da je izraz Primorska mnogo širši kot pa izraz obsredozemske pokrajine. Ok, naslednjo stvar, ki jo bomo pogledali v vrstnem redu, bo tudi malo spremenjeno, kot smo to vajeni odprej. In sicer začeli bomo z dvojnostjo, vendar ne z reliefno dvojnostjo, pač pa z dvojnostjo kamninske zgradbe. Kajti kamninska dvojnost kamninske zgradbe nam bo dala tudi odgovor o reliefni dvojnosti. Torej najprej moramo razumeti dvojnost kamninske zgradbe, da bi potem lahko razumeli dvojnost reliefa. In sicer v obsredozemskih pokrajinah
imamo eno kamnino. Prvi del kamninske zgradbe je kamnina Apnenec. Drugi del kamninske zgradbe je pa poseben geološki pojav, ki se mu reče fliš. Fliš že vemo, upam, da se še spomnimo iz prve konference, kaj to je. Gre za menjavanje plasti različnih sedimentnih kamnin. Torej, dvojnost kamninske zgradbe pri obsredozemskih pokrajinah je v Apnencu na eni strani in v tem posebnem geološkem pojavu flišu na drugi strani. To pomeni, da bomo imeli ene pokrajine, ki so na Apnencu in druge pokrajine, ki so na flišu. No, sedaj pa je čas, ko to razumemo, da si pogledamo tudi reliefno dvojnost. In tako, kot smo to navajeni, bomo vzeli v roke učbenik in ga bomo odprli na strani 119, kjer imamo reliefno dvojnost prikazano. Pogledamo zemljevid na strani 119 spodaj. Za uvod najprej pogledamo, kaj nam ta zemljevid prikazuje in potem gremo gledati še legendo, kaj nam legenda prikazuje. In vidimo, da je temnejši od tene reliefne dvojnosti, da so to flišna gričevja, hribovja in doline, svetlejši odtenek reliefne dvojnosti so pa kraški ravniki, podolja in pa hribovja. O teh izrazih smo se pogovarjali že pri prejšnji temi, ko smo imeli dinarsko-kraške pokrajine. No, veste, da pri meni je vedno malo poenostavitve, da še kaj za gimnazijo ostane, tako da prvi del reliefne dvojnosti bomo mi rekli kar preprosto flišna gričevja z dolinami. No in poglejmo, kaj imamo, katera flišna gričevja in katere doline imamo označene. Če začnemo na zahodu, imamo na severozahodu imamo najprej Goriška brda, potem imamo napisano Vipavsko dolino, potem imamo Brkine in pa na koncu še Koprsko gričevje. Katera od teh treh so zdaj gričevja? To so Goriška brda, Koprsko gričevje in pa Brkini. In vidimo, da imamo vzpostavljeno tudi eno dolino, Vipavsko dolino. Še kakšna dolina bi lahko bila, še kakšno gričevje bi lahko izpostavili, ampak nekaj popusta tudi mora biti. Zdaj za izraz Koprsko gričevje obstajata še dva enakovredna izraza, in sicer Koprska brda ali pa Koprsko primorje. Meni je načeloma vseeno, kateri izraz uporabljate, kateri kol vam piše na vašem zemljevidu, pa ga kar vzemimo v roke, pa poglejmo, kje se zdaj ta zemljepisna imena nahajajo. Najdite, torej, dobro, tam, kjer vam piše Goriška brda, vam morda piše celo samo brda. Namreč, običajno, lahko tudi, kadar rečemo samo brda ali pa kadar ta izraz napišemo z veliko začetnico, potem mislimo točno določena brda in sicer Goriška brda. Tem Vipavsko dolino imate gotovo narisano, Brkine tudi in pa recimo na mojem zemljevidu piše Koprsko primorje. Poglejte, kaj piše na vašem zemljevidu, tam, kjer vam v učbeniku piše Koprsko gričevje. Kot sem rekel, Koprsko primorje, Koprska brda, Koprsko gričevje, vse to so enakovredni izrazi. In morda na tem mestu še razložim izvor besede brda. Pod brda razumemo gričevja.
Ta izraz je nastal v tistem času, ko recimo geografija še ni določila, kaj je zdaj, kakšna spetina je to zdaj grič, kaj so to gričevja. Seveda, večina teh izrazov so si jih ljudje sami izmislili, daleč nazaj v preteklosti, ko jih geografija še ni učila o primernem izrazoslovju. Tako da pri tem morda hecnem izrazu kot brda razumemo dejansko gričevja. Torej bi lahko tudi rekli goriška gričevja, koprska gričevja, brkinska gričevja. Dobro, no, brkini so že zelo visoki griči, pravzaprav že morda bolj kot hribovje, ampak poenostavimo, čisto dovolj bo za deveti razred, da imamo tri gričevja. Pa si jih tule zapišimo. Torej, Goriška brda, Koprska brda, Brkine in pa Vipavsko dolino. No, kaj nam potem še ostane? Kaj imamo še napisano na tem zemljevidu na strani 119? Samo še Kras. Ampak Kras ni vse tisto, kar je napisano, pač pa imamo še kakšno drugo kraško pokrajino, vidimo z svetlo rumeno barvo označeno, ampak mi bomo izpostavili eno samo kraško planoto. To je za razliko od dinarsko-kraških planot, ker so bile predvsem visoke kraške planote, bomo rekli, da je ta planota nizka. Torej, ena kraška planota z veliko začetnico napisano Kras. Zdaj se pa morda komu malo zafecljava v glavi. Kraška planota, Kras, kaj zdaj, v čemu je fora, ne, se morda sprašujete. Ali pa sem rekel, imamo veliko kraškega površja, ampak imamo označeno eno samo kraško planoto, Kras. No, najprej jo najdite, poglejte, kje se nahaja na vašem zemljevidu. Potem vam pa ves zaplet z imenom razložim. Namreč, ko se vprašamo, kaj je bilo prej, kura ali jajce, se lahko tudi vprašamo, kaj je bilo prej, kras pisano z veliko začetnico ali kras pisano z malo začetnico. Glejte, stvar je takšna, da rečem že od nekdaj so ljudje tej kraški planoti, o kateri se sedaj pogovarjamo, so ji rekli, da je to Kras. Torej, to je ime ene konkretne kraške planote, Kras, ene konkretne pokrajine izmed slovenskih obsredozemskih pokrajin. To je njeno ime in ker je njeno ime, je napisano z veliko začetnico. Ampak na tej planoti so se izoblikovali, ker je pod njenim površjem kamnina apnenec, so na njej nastali značilni pojavi, ko voda raztaplja apnenec. Vsi tisti pojavi, ki smo jih že pri dinarsko-kraških pokrajinah podrobneje spoznali. In ker so tu zelo lepi ti pojavi, je prvič praktično prišlo do znanstvenega raziskovanja, opazovanja, razlaganja, proučevanja teh pojavov prav na slovenski planoti Kras. In ko so znanstveniki, raziskovalci to raziskovali, od tod ven je prišla naslednja razlaga. Najprej so govorili, na tej planoti z imenom Kras so nastali takšni in takšni pojavi. Ti pojavi so značilni za to planoto Kras, in od tod je prišlo do izpeljave Kras kot vrsta reliefa. To pomeni relief, ki je izoblikovanost površja, ki je nastala na apnencu, na katerem so nastali značilni pojavi. In od tod, torej po tej slovenski planoti Kras, se je Kras pisano z malo začetnico prenesel na vsakršno površje po svetu, na katerem najdemo
podobne pojave. Torej vsakršno površje na svetu, kjer je pod površjem kamnina apnenec ali pa saj dolomit, to pomeni, da so tu nastali značilni pojavi, vsako takšno površje se imenuje kras pisano z malo ali kraško površje ali kraški relief, tudi uporabljamo te izraze. In še več, ne samo Slovenci, ker so svetovni raziskovalci prišli raziskovati te pojave na našo planoto Kras, se je tudi v svetovno terminologijo, v mednarodno terminologijo po naši planoti Kras, pisano z veliko začetnico, razširil pojav kot Kras z malo začetnico oziroma kot kraški relief. Recimo, Italijani rečejo Carso, Angleži rečejo karst in tako naprej. Torej vse posod po svetu naša pokrajina Kras je dala ime za te značilne pojave za vse posod po svetu. Torej še ena stvar, ki lahko rečemo, yes, mi Slovenci, ne, ko smo dobri, kaj smo dali svetu vse. Dobro, gremo naprej. Naša, od zdaj naprej bomo šli pa kakor toliko po logiki, ki jo že poznamo. To pomeni, gremo na podnebje. O podnebju smo pravzaprav že uvodoma nekaj o obsegu povedali. Izmed vseh vrst podnebij, kar jih imamo v Sloveniji, katero je značilno podnebje za obsredozemske pokrajine? Napaka, ne, ni sredozemsko podnebje, ne, klasična napaka. A je naše podnebje res tipično sredozemsko, takšno kot, ne vem, dol na Siciliji? Ni, o tem smo se že pogovarjali. Ne, nimamo sredozemskega podnebja, imamo obsredozemsko podnebje. Zato tudi ne govorimo o slovenskih sredozemskih pokrajinah, ampak govorimo o obsredozemskih pokrajinah. No, v čem pa je naše podnebje drugačno? A se še spomnimo? Imamo na strani 121 tri klimograme. Portorož je najbolj tipično obsredozemsko podnebje. V čem je drugačno? Po dveh kriterijih. Eno so temperature, eno pa padavine. Kaj je z našimi temperaturami pri našem obsredozemskem podnebju? Celo leto so vendarle bistveno nižje kot pa pri nekem pravem sredozemskem podnebju, še vedno pa, saj v zimskem času, mnogo višje kot pa pri nekem celinskem podnebju. Poglejmo, povprečno januarska, decembrska temperatura v Portorožu je koliko stopinj? Ne piše nekaj 4 stopinje, a ne? A to pomeni, da je od jutra do večera 24 ur na dan so 3 stopinje. Ne, to seveda pomeni, da čez dan je mnogo topleje, ampak tudi po noči običajno v dolgoletnem povprečju temperature ne padajo pod 0 stopinj Celzija. Zdaj pa to primerjamo z temperaturami v Kranju. Očitna razlika. Vendar pa, če vam steže spomin nazaj tja v 7. razred, ko smo recimo gledali klimogram Palerma, smo videli, da so tam povprečne januarske ali pa decembrske temperature pa 10 stopinj Celzija. Ne? To pomeni, vidimo, da je pa še vedno očitna razlika, če primerjamo naše obsredozemsko podnebje z nekim pravim značilnim sredozemskim podnebjem. No, druga stvar, ki je drugačna, je pa pri padavinah. Pri pravem sredozemskem podnebju je prvič manj padavin kot pri našem obsredozemskem podnebju. Druga najpomembnejša, pravzaprav najbolj očitna razlika je pa pri višini poletnih padavin. A je pri nam malo padavin poleti? No, vidimo, da jih je res nekoliko manj kot pa morda v kakšnem drugem letnem času, vendar pa spet za tipično sredozemsko podnebje je značilno, da so poletja zelo suha. Mi ne moramo govoriti o res suhih poletjih pri našem obsredozemskem podnebju.
In to je lahko že iztočnica za našo naslednjo temo, ko bomo govorili o gospodarstvu, sprva o kmetijstvu, potem pa o gospodarstvu v širšem smislu. A je to za gospodarstvo, za kmetijstvo ali ostalo gospodarstvo dobro, da imamo obsredozemsko podnebje, ne pa tipično sredozemsko? Ja, že takrat smo se pogovarjali, da pomisli, katere prednosti oziroma katere slabosti smo izpostavili. Najprej, kar se tiče poletnih padavin. A je to dobro, je to slabo? Za kmetijstvo je dobro, za turizem pa slabo. Kaj pa višina temperature? A je to dobro, a je to slabo, da so pri nas nekoliko nižje temperature? Spet, če pogledamo pri kmetijstvu, po zimi se lahko zgodi in se je v preteklosti tudi že zgodila kakšna huda pozeba, ki je pri pravem sredozemskem podnebju naj načeloma ne bi bilo. Pa seveda tudi poleti vsi turisti željni poletnega obmorskega turizma si želijo čim višjih temperatur, ker bolj ko je vroče, bolje je to pravo poletje, se mi zdi, ne? Tako da tudi tu pa recimo malo vpliva na turizem. Dobro, kmetijstvo v ožjem smislu. Da ne bom predolg, da ne bo kakšen rekel, da se sam z geografijo ukvarjate. Kmetijstvo. Štartajmo iz podnebja. Torej, podnebje je običajno najpomembnejši pokrajinski element, vpliva na skoraj na vse ostale elemente v pokrajini in najbolj značilno, najbolj neposredno vpliva na rastlinstvo in seveda potem tudi na človekovo gospodarsko dejavnost. Kmetijstvo. Kmetijstvo je v teh pokrajinah predvsem odvisno od podnebja. Torej, podnebje je tisto, ki najbolj zaznamuje kmetijstvo, torej katere vrste kulturnih rastlin bo človek prideloval. Ker je obsredozemsko podnebje mnogo toplejše kot katerokoli drugo, kar ga imamo v Sloveniji, tu rastejo predvsem toploljubne kulturne rastline. Kaj drugod v Sloveniji ali sploh ne uspevajo, ali pa lahko deloma uspevajo, ampak imajo za to slabše pogoje. Torej, izmed tistih, ki sploh nikjer drugje v Sloveniji ne uspevajo, oziroma ne uspevajo tako, da bi res kaj konkretno, dobro, kvalitetno obrodile, so na prvem mestu oljke. Oljka je sploh drevo, ki je zelo občutljiva na pozebo in recimo v ne tako zelo davni zgodovini, 50, 60 let nazaj smo imeli nekaj hudih pozeb, ki je precej oljk po slovenskih obsredozemskih pokrajinah pred spravilo. No, ampak načeloma nikjer drugje v Sloveniji ne rastejo oljke kot prav v Sloveniji, kot prav v obsredozemskih pokrajinah. Celo več, nekatere lege so v slovenskih obsredozemskih pokrajinah tako zelo ugodne, da ko primerjajo kvaliteto olja, recimo iz slovenskih nasadov ali pa iz kakšnih nasadov iz tam, kjer je pravo sredozemsko podnebje, da pravzaprav ugotavljajo, da je slovensko olje res najboljše kvalitete, bistveno boljše kvalitete kot pa marsikje drugje, kjer pa imajo kakor tako ta pravo sredozemsko podnebje. No, potem kot druge bi lahko izpostavili citruse, pa fige, pa kaki. To dobro uspeva v obsredozemskih pokrajinah. Pogoji so pravzaprav idealni tudi za vinogradništvo. A se še spomnimo, na katere, vinorodna, katera vinorodna območja, koliko imamo vinorodnih območij v Sloveniji in kako jih poimenujemo? No, ta pri obsredozemskih pokrajinah se imenuje primorsko vinorodno območje oziroma primorski
vinorodni rajon. To pomeni, tudi vinogradništvo je zelo značilno za obsredozemske pokrajine in recimo podnebje je skorda ne idealno za ukvarjati se z vinogradništvom, kar pomeni, da so v neki prednosti glede na ostala dva vinorodna rajona oziroma vinorodni območji v Sloveniji. No, in še tudi vse preostalo sadno drevje v naših obsredozemskih pokrajinah načeloma najde tu zelo ugodne pogoje za uspevanje. Morda se spomnite prve češnje, prve slovenske češnje, ki jih jemo v Sloveniji, pridejo prav iz Goriških brd. Tam uspevajo najbolj zgodne sorte češenj. Do sem vse super. A je morda potem sploh kakšen problem pri kmetijstvu pri obsredozemskih pokrajinah? Je eden. Izoblikovanost reliefa. O kakšne vrste reliefu, če se ozrete nazaj na reliefno dvojnost, smo v glavnem govorili. Ali je več ravnin ali je več gričevij. Bistveno več je gričevij in seveda po gričevjih se težko ukvarjamo s klasičnim kmetijstvom. Traktor je težko po takem bregu. Kaj pa je rešitev? Katero rešitev že poznamo iz 7. razreda, ko smo se pogovarjali o lastnostih sredozemskega kmetijstva? Človek je pobočja preoblikoval in je na njih zgradil kaj? Kulturne ali obdelovalne terase. No, po teh kulturnih terasah je predvsem, danes predvsem najdemo vinograde in pa sadovnjake. In pravzaprav je takšna lega celo še boljša zaradi dveh razlogov. Po eni strani na dnu recimo Vipavske doline. Tam je značilen temperaturni obrat, kar pomeni, da znižuje temperature. To številnim rastlinskim vrstam ne ustreza. Nekoliko više gor na pobočju, ko ni več temperaturnega obrata, tam ni te negativne posledice temperaturnega obrata. To je en razlog. Drugi razlog pa, spomnimo se, da površje dobi od sonca toploto in da večji kot je upadnik od sončnih žarkov, več toplote površje sprejme. Pravzaprav na nagnjenih pobočjih zaradi tega kota dobijo ta pobočja celo še nekaj več toplote. Torej se samo površje še celo nekoliko bolj ogreje, seveda na teh prisojnih pobočjih, torej na pobočjih, ki gledajo, ki so usmerjena proti jugu, proti katerim sonce torej ves čas sije, jih segreva. No, kje pa bo najpomembnejše, recimo temu klasično kmetijsko, poljedelsko, če smo natančni, območje v obsredozemskih pokrajinah, kje, če pogledamo tele pokrajine, kje bo največ ravnega površja, kje bi se najlažje ukvarjali s kmetijstvom. A je kdo pomislil na Kras? Glejte, Kras je planota, kraška planota z enakimi problemi, kot smo se pogovarjali o njih že na visokih dinarsko-kraških planotah. To pomeni plitva prst, polna kamenja, padavinska voda hitro odteče pod površje, tekočih voda ni, torej niso tu idealni pogoji za ukvarjati se z poljedelstvom. Najboljši pogoji so v Vipavski dolini. Za poljedelstvo so pa najboljši pogoji v Vipavski dolini. Tako, toliko o kmetijstvu. Pa gremo še na gospodarstvo v ožjem smislu. Glejte, obsredozemske pokrajine, za njih lahko rečemo, da je to naše
v slovenskem merilu drugo najpomembnejše gospodarsko središče države. Predvsem zaradi teh razlogov, zaradi obmorskega turizma in pa trgovine. In to trgovine, ki je vezana predvsem na Luko Koper, v kateri čez minutko. Torej, drugo najpomembnejše gospodarsko središče države, predvsem zaradi obmorskega turizma in pa trgovine. In zato je spet, če gledamo v povprečju vse naše obsredozemske pokrajine, če jih vzamemo kot celota, je to druga gospodarsko najbolj razvita skupina slovenskih pokrajin. Katera skupina slovenskih pokrajin je že na prvem mestu po gospodarski razvitosti? Katere smo do zdaj obravnavali? A so to alpske? A so to dinarsko-kraške? Kaj nam potem še ostane? Predalpske pokrajine. Te so gospodarsko najbolj razvita skupina slovenskih pokrajin, no, obsredozemske so pa nekako druga po vrsti, druga najbolj gospodarsko razvita skupina slovenskih pokrajin, če seveda vzamemo v celoti. Vemo, zavedati se moramo, da vedno so razlike, nekatere pokrajine so bolj razvite, tudi med znotraj obsredozemskih pokrajin, nekatere pa manj. No, zdaj pa Luka Koper. Luka Koper ste verjetno v šoli ali pa tako ali drugače pogosto slišali, da je Luka Koper naše okno v svet. Pa mogoče ne samo okno, kar na široko odprta vrata v svet. Zakaj? Mislili bi se, pa kaj to neko tam pristanišče, pač ladje pridejo pa grejo. Ni tako enostavno. Glejte, na Luko Koper je navezanih na tisoče služb, pa sem morda rekel še premalo, bi mogoče mogel reči na 10 tisoče ali pa je morda je celo 100 tisoč služb, vsaj nekoliko posredno povezano z uspehom Luke Koper. Ni namreč samo pomembno, da ladje lahko pridejo, da se na njih tovor naloži ali pa z njih dol odloži. Torej, ves ta tovor je nekako treba tja pripeljati, oziroma če smo ga razložili odpeljati, in potem se to prodaja, pa ne samo po Sloveniji. Glejte, vpliv Luke Koper seže vse tja gor do Poljske. Celo iz Poljske so si naračunali, seveda odvisno za katere smeri po svetu, ampak so si naračunali, da jim je najbolj ugodno v določenih primerih prepeljati tovor v Luko Koper, ne pa v kakšno drugo evropsko pristanišče. Torej, glejte, ogromno nekih služb, ne samo v obsredozemskih pokrajinah, ampak globoko noter v Slovenijo oziroma celo globoko v notranjost Evrope je odvisnih od uspešnega delovanja Luke Koper. In seveda več kot služb omogoča oziroma podpira oziroma več kot ljudem omogoča neke vrste sodelovanje oziroma posredno odvisnost od Luke Koper, pomembnejša je. Več ljudje zaslužijo, več država od tega zasluži, več denarja pomeni nadaljen gospodarski razvoj oziroma nadaljen razvoj celotne države. No, ni pa vse idealno. Namreč, vsaj dva, tri izzive moramo s tem v zvezi povedati. Prvi izziv je takšen. Res je, da prihajajo ladje z vsega konca sveta, ampak s tem pridejo tudi problemi. Ene vrste problem je onesnaženje. Prva stvar, ladje, ki pridejo z nekih daljnih tujih morij, sabo lahko pripeljejo neke organizme, ki nimajo naravnega sovražnika v našem Jadranskem morju. To je problem, ki se ga premalo zavedamo, ampak z njim moramo živeti. Tudi naslednji problem je povezan z nevarnostjo. Tega se morda malo bolj zavedamo ali pa tudi ne. Namreč, najbolj smo se ga morda zavedli leta spomladi leta 2017. Takrat je zaradi ene nepravilnega delovanja, ene naprave,
en tanker nasedel na slovenski obali. Tanker z nafto. In neizmerna sreča v tej nesreči je bila ta, da se ladja ni poškodovala, da nafta se ni izlila, kajti tovrstne nesreče se dogajajo. In če pride do izlitja nafte iz tankerja, potem je obala praktično uničena do konca življenja. Kaj bi to pomenilo? Mi bi lahko ves slovenski turizem, po domače povedano, dol zaprli. Na obali sploh ne bi več mogli govoriti o turizmu, kajti vsa obala bi bila trajno uničena, to bi bilo nemogoče povsem očistiti. In še druga stvar, pri turizmu vemo, da slabe novice ne poznajo meja, ljudje tudi točno ne poznajo meja, kje je prišlo do kakšnega takšnega problema. V svetu bi se samo govorilo, Slovenija, aha, to je tista država, ki ima povsem uničeno obalo zaradi hude ekološke nesreče, in ljudje bi enostavno predpostavljali, da je vsa Slovenija kar zdaj zalita z nafto. In tudi v notranje Slovenije več turisti ne bi hodili. Torej, tu vidimo, je en res zelo resen problem, nevarnost nesreč in nevarnost drugih organizmov, ki lahko ladje pripeljejo. Naslednji problem je v tem, da se Luka Koper lahko širi, še bolj širi, kot je že razširjena, vendar ima dva problema. En problem je, kako tovor ekonomično razpeljati v notranjost. In s tem v zvezi smo že govorili, treba zgraditi drugi tir železniške povezave med Divačo in Koprom, da bodo lahko vlaki ves čas po enem tiru vozili dol, po drugem pa gor. Pa še en problem je. Poglejmo si Koper in Luko Koper. Tole je mesto Koper, tule se začenja Luka Koper. Vse tole je Luka Koper. Ko smo se pogovarjali o uspešnosti, smo po eni strani rekli, tako zelo uspešna je, da želi zgraditi tretji pomol. Zaenkrat širi en pomol, ampak želi si zgraditi še tretji pomol. Tu pa pridemo do navzkrižja interesov. Zakaj? Če bi tule zgradili tretji pomol, je to pred nosom Ankarana. Ankaran pa v glavnem živi samo od turizma. Daj si pa predstavljate, koliko turistov bi se še želelo tule kopati ob ankaranški obali, če bi bil tule en velik pomol, notri mi tu neke velike čezoceanske ladje prihajale, vse smrdeče, polne nekega takšnega drugačnega tovora. Torej, pri tem navzkrižju oziroma trku interesov se moramo odločiti, kaj je bolje, razvijati pristanišče, razvijati turizem ali pa še na eno stran za Luka Koper lahko širi. Na tole stran, tule noter, v notranjost. Kaj pa je tu, kaj vidimo tlele na fotki? Tu so pa kmetijska zemljišča. Tule je pa Škocjanski zatok, en pomemben naraven rezervat, zelo pomembna pot za vse ptice, ki se selijo jeseni v tople kraje. Torej, tu je pa še naslednje navzkrižje interesov, še tretje navzkrižje interesov. Ali bomo rajši razvili kmetijstvo na ravnem površju ali rajši pristanišče. Ali bomo rajši zasuli tale rezervat in nas bo brigalo za ptice, ki so pomemben del naravnega okolja, ali jim bomo ta prostor tu pustili. Tako, obstaja pa še en problem v zvezi z Luko Koper, ki ga pa danes ne bom razložil, zaradi tega, da ne boste gledali na dolžino posnetka, pa se pritoževali, kako je dolg. Več o njem vam bom zaupal, se veste, po oglasih. Do takrat pa srečno!